Danes vam razkrivam tri glavne razloge, zakaj vaš otrok diha skozi usta, oziroma zakaj ne morete vzpostaviti nosnega dihanja. Alja Maris z vadbene klinike sem tukaj z vami. Torej, zakaj moj otrok diha skozi usta in kako mu lahko pri tem pomagam? V tem kratkem videu si bomo pogledali tri glavne razloge, zakaj dihamo skozi usta, posledice tega in seveda tudi rešitve, ter hkrati bomo s tem spoznali tudi vzroke. Pa kar začnemo. Tri glavni razlogi so: prvič, anatomski, drugič, biokemični in tretjič, nevrološki. Gremo dalje. Kakšni so anatomski razlogi? Anatomski razlogi so recimo prekratka podjezična vez, kjer otroku jezik ne pride v lep popoln stik z nebom, se pravi z zgornjo čeljustjo oziroma maksilo. Tukaj bom sama pokazala, ker imam tudi sama prekratek jezik, prekratko podjezično vez in posledično sem v otroštvu veliko dihala skozi usta in se mu je tudi razvil bolj podolgovat obraz. Ali vidite to podjezično vez? Če maksimalno odpremo usta, se pravi, da lahko vstavimo tri prste, v tem položaju skušamo dvigniti jezik na nebo. Tukaj je točka za zobmi. Če se ne moremo dotakniti tega predela, ponavadi to pomeni, da imamo prekratko podjezično vez, imamo pa lahko tri različne stopnje, vendar se v tem videu ne bomo spuščali v detajle. Lahko se nam je razvilo visoko in ozko nebo, ker imamo potem ponavadi tudi napačen, neprimeren, neustrezen ugriz in krive zobe. Tudi v tem primeru potem jezik ne more lepo sesti na nebo, lahko je pa to eno z drugim povezano. Ali pa že imamo kronično od preteklega, predhodnega dihanja skozi usta povečano željnico in mandlje, ozke sinuse, in tako imamo nekako manjši začarani krog, ki se mu da tudi pomagati. To so nekako anatomski razlogi. Gremo sedaj na biokemične razloge. Gre za toleranco našega telesa na ogljikov dioksid, ki nastaja pri dihanju. In sicer, če dihamo skozi nos, Če, pardon, če dihamo skozi usta, če smo kronični dihalci skozi usta, potem imamo slabšo toleranco na ogljikov dioksid. Bom pojasnila. Se pravi, če bi mi zdaj hiperventilirali in bi dihali glasno in na polno skozi usta in bi tako počeli recimo 1 minuto, kaj bi se zgodilo? Ali bi se nam morda začelo vrteti? Da, verjetno nam bi se začelo vrteti. Zakaj? Če dobimo s tem toliko kisika, ali ni to dobro? Ni, v bistvu ta kisik ostane v krvi in ne gre v celice, ne gre v možgane, ne gre na svoj cilj. Zakaj? Ker imamo premalo ogljikovega dioksida. Ogljikov dioksid je pa tisti plin, ki pomaga kisiku v celice. To je Bohrov zakon. In zdaj, kdor veliko diha skozi usta, potem hitreje diha, bolj plitvo diha, se pravi, hitreje sledi naslednji vdih in spet naslednji vdih in spet naslednji vdih. Manj imamo teh premorov vmes, manj ogljikovega dioksida se nabere vmes in manjšo toleranco ima telo za to na ogljikov dioksid in je to kot neka čudna odvisnost od ogljikovega dioksida in takega otroka ali tudi odraslo osebo težko kar čez noč odvadimo od tega oziroma rečemo, zdaj pa dihaj skozi nos, tudi če nima anatomskih ovir, težko diha skozi nos, ker ima slabo toleranco na ogljikov dioksid in se bo čutil, da se duši. Zato je treba do tega priti postopoma. Zato imamo posebne vaje in zato imamo posebne pripomočke. V ta namen naredimo tako imenovani Bolt test, kar pomeni Body Oxygen Level test, tako da si na izdih zamašimo nos in štejemo, koliko sekund otrok zdrži. Tukaj vam bom zraven pripela video, ker to smo že prikazovali, tako da si boste lahko v miru pogledali cel test, ki pa je hkrati potem lahko tudi vaja. Sedaj pa malce odvisno od starosti otroka, nekje tam od 5-6 let naprej, za mlajše imamo potem druge prijeme. Se pravi, drugi razlog, biokemični. Naprej. Tretji razlog bomo imenovali nevrološki, ker izvira iz centralnega živčnega sistema, kako so napeljani naši možgani. Tukaj gre lahko za neintegrirani
mororefleks ali refleks strah in paralize, stojko, fear paralysis refleks, ki kronično draži naš simpatikus, se pravi ta stresni odziv telesa, in posledično zaradi tega imamo lahko bolj plitvo in hitro, se pravi stresno dihanje, kar je potem vodi v dihanje na usta, ali pa imamo zaradi tega, ker je telo stalno vzdraženo, imamo potem preobčutljivosti. Lahko preobčutljivost na gluten, lahko na laktozo, lahko na pršico, lahko na mačjo dlako. Vprašajte se, ali imate kakšne domače živali, ali ste jih dobili prečasno. Lahko je to na sojo, lahko je to na seno, lahko je to na različne trave, lahko je to na različne faktorje, kar potem kronično draži otroka, zaradi česa diha skozi usta, pri tem doskrat ima tudi kronično zamašen nos in kronično nek izcedek ali pa samo malo izcedka, ki se v bistvu nikoli čisto ne popravi. V ta namen je potrebna integracija teh refleksov z vajami, to so vaje, ki jih otrok dela doma, in pa kot nevrološki razlog lahko dodamo tudi zrcalne nevrone, se pravi, če mi kot starši dihamo skozi usta, bo otrok avtomatsko tudi lahko dihal skozi usta, ker nezavedno posnema starše, saj je to neke vrste način učenja in način preživetja. Gremo naprej. Poglejmo si še enkrat posledice dihanja na usta. Zakaj rečem še enkrat? Ker to opozarjamo, to smo opozarjali že v več videih, v več blogih, če pa še ne veste, gre za pri nepravilnem dihanju, nepravilni uporabi jezika, za nepravilen razvoj obraza, čeljusti in ugriza, tukaj lahko vidimo isto deklico prej in potem, v bistvu nasmeh z dlesnimi, tudi sama imam nasmeh z dlesnimi, se vidijo dlesni, to ravno ni najbolj estetsko in lepo, to je posledica dihanja skozi usta, nepravilnega razvoja obraza, maksila raste v bistvu navzdol, namesto nazaj in gor, da se obraz širi, potem imamo lahko neenakomerno razvite nosnice, manj prehodne nosnice, manj prehodni, če imamo krivnosni pritin, kronične težave z vnetji sinusom, kronične težave z vnetji ušes, ker se povečuje ta pritisk v Eustahijevi cevi, kronično povečane mandle ali žrelnico zaradi dihanja skozi usta ali prehlade, lahko imamo težave s kariesom, lahko imamo težave z dahom, težave s spanjem po noči, smrčanjem, spalnimi apnejami, škrtanjem zobmi. In razvije se nam slaba drža, kajti ko dihamo skozi usta, iščemo večje dihalne poti in rinemo svojo glavo naprej, pred telo, kar povzroči potem to grbasto držo in celotni kolaps drže navzdol. In bistveno, kar smo omenili že prej, manj kisika imamo v celicah, zaradi tega, ker imamo slabšo toleranco na ogljikov dioksid in s tem seveda imamo kronično prisoten stresni odziv v telesu. Ta slika govori več kot 1000 besed, samo kakšna je razlika v razvoju obraza, brade, zob, nasmeha in tako naprej. In kakšne so rešitve? Da vzpostavimo dihanje skozi nos, gre za proces. Odvisno tudi, koliko je otrok star in kakšna škoda je narejena. Če govorimo o otrocih starih tam 3, 4 in 5 let, je to najlažje in res to hitro dosežemo in tudi vse obraz in ugriz in zobe se potem avtomatsko začnejo pravilno razvijati. Pri malo večjih otrocih, ki so stari 6, 7, 8 let, imamo potem spet nekako malo drugačne pripomočke in tudi gre pri otrocih starih, ki so pa že 13, 14, 15, 16 ali 17 let, pa so potrebne verjetno še dodatne intervencije določenih bodisi holističnih zobozdravnikov ali ortodontov, kjer pomagajo razširiti recimo maksilo, to zgornjo čeljušče je potrebno, tako da se odpravijo te anatomske ovire. Najprej moramo seveda začeti z ozaveščanjem pravilnega položaja jezika, učimo se vaj z rozinico, kjer mora stati jezik in pri tem dihamo skozi nos. Uporabljamo te prikupne majotejp ustne obližje in se igramo pri tem pantomimo ter oponašamo živali, tako da otrok praktično pozabi,
da diha skozi nos in se pri tem neizmerno zabava. Včasih je dovolj že to. Če ne, imamo potem še druge pripomočke. Za mlajše otroke, kot smo rekli, največkrat uporabljamo froggy mouth, se pravi tole žabico, s katero takole otrok 15 minut nazaj samo diha in požira slino ter gleda risanko in si naštima 15-minutni žabji tajmerček. Za vsemi temi pripomočki seveda stojijo znanstvene, seveda stoji znanstvena podlaga. In pa potem recimo za malo večje otroke, kot so tam 6, 7, 8 let, so najbolj idealni pripomočki, kakor je Majosa, trener, podobno kot Majo Brace, ki pomaga postopoma priti na nosno dihanje. Kot vidimo tukaj, ima posebne luknjice, ki pomagajo otroku postopoma, tako da ni ne črno, ne belo, se pravi ne samo skozi nos, ne samo skozi usta, ampak je nekaj vmes, da se otrok lahko prilagodi, da se njegov organizem prilagodi tako biokemično kot anatomsko. To so potem zlata vredni pripomočki, ki jih uporabljamo, funkcionalni, niso ortodontski, če pa otrok potrebuje potem še dodatno holistično zobozdravniško ali ortodontsko obravnavo, pa se potem zadeva nadaljuje tam naprej. Opcijsko se potem odločimo tudi za rezanje oziroma z laserčkom za lasersko obravnavo te prekratke podjezične vezi. Če je potrebno tudi to, vam pripravljam posebno zgodbo, ki smo dali tudi mi to skozi z Niko Luno, potem se skušamo izogibati motilcev dihanja skozi nos. Motilci so seveda lahko te alergeni, ki smo jih prej našteli, to vsaj za tisti čas, ko delamo ključne vaje za integracijo refleksov, kot sta moro in strah in paraliza, delamo vaje za toleranco na ogljikov dioksid, delamo vaje za pravilno požiranje, kar je v bistvu ta pripomoček Froggy Mouth, ki sem vam ga pokazala. Svetujemo več trše hrane in že od samega začetka, če ste mamica, še nosečnica ali z dojenčkom, svetujemo dojenje čim dlje časa, ne zdaj več kot 2-3 leta, ampak vsaj tisto eno leto, ne uporaba dude ali ukinitev dude vsaj ob enem letu starosti, prav tako flaške. Tukaj gre tudi za problem sesanja palca, dajanje stvari v usta, seveda in preveč hrane v obliki mehkih kašic, premalo imamo trde hrane in vse skupaj potem to privede do težav, kjer pol kar naenkrat opazite, da otrok diha skozi usta, bodi si po noči, po dnevi ali ves čas. Ko to opazite, čim opazite, da otrok diha skozi usta ali tudi, da nepravilno izgovarja šumnike, sičnike, to je vse skupaj povezano, kajti če diha skozi usta, če nepravilno požira, tudi ne more pravilno izgovarjati določenih črk in ko te stvari obravnavamo, ko obravnavamo v bistvu pravilno dihanje, se hkrati te zadeve ponavadi same od sebe uredijo. In pomnite, jezik je najmočnejša mišica v telesu in kot taka lahko, če je nepravilno uporabljena, nepravilno oblikuje obraz, čeljust, zobe, način govora in vaše ali otrokovo življenje. Če imate še kakšno vprašanje, prosim, komentirajte spodaj v polje za komentiranje in z veseljem vam bom odgovorila. Ali pa pišite na info@vadbenaklinika.si in lahko se naročite tudi na individualno obravnavo. Hvala vam za pozornost in se vidimo v naslednjem prispevku. Čau, čau!